Prej po programu v besedi vabim Sanjo Štumberger-Kovačič iz Službe za informacijske tehnologije in storitve na Ministrstvu za finance. Predstavila nam bo osebni portal v sistemu ISM-FERAC kot velik korak v digitalizaciji. Gospa Štumberger-Kovačič, z veseljem vam predajam besedo. Prosim. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Na Ministrstvu za finance v bistvu v okviru projekta MFERAC že od samega začetka, to je od leta 1996, razvijamo poslovni sistem v smeri večje digitalizacije. Lahko rečemo, da smo bili na finančno-računovodskem področju zelo uspešni, saj praktično vsi postopki potekajo brezpapirno, se pravi so digitalizirani. Zdaj, v tej fazi smo pa večji razvoj oziroma usmerjenost k digitalizaciji oziroma ta razvoj nadaljujemo še na področju kadrov in pa stroškov dela, ki je bil v tem obdobju malce zanemarjen. Epidemija COVID oziroma situacija, v kateri se trenutno nahajamo, nam je dala v bistvu še večji zagon in motivacijo pri tem, da smo prioritetno začeli razvijati osebni portal za zaposlene. Zato vam bom jaz zdaj v bistvu v nadaljevanju, se vidi prezentacija? Se. Zato vam bom jaz zdaj v nadaljevanju v bistvu predstavila, kaj to sploh je osebni portal, potem vam ga bom pa tudi v živo pokazala. Zdaj, ločeno od informacijskega sistema MFERAC smo zgradili novo stoletno storitev, imenujemo jo MFERAC osebni portal. Namenjena je vsem, ki so bili ali so še vedno zaposleni v državni upravi, omogoča pa elektronsko vročitev plačilnih list zaposlenim, ki se jim plačajo, obračunavajo v okviru informacijskega sistema MFERAC, in pa pregled dokumentov, ki jih delodajalec hrani v sistemu MFERAC v povezavi z zaposlitvijo. Zdaj, nabor v tem trenutku je v bistvu še kratek, predvsem smo se v tem trenutku orientirali na to, da dostavimo zaposlenim elektronske plačilne liste, ker v tem času, ko jih večina zaposlenih dela od doma, je vročitev tiskanih plačilnih list pač onemogočena, zaposlenim pa plačilne liste morajo biti vročene, ne. Zdaj, kaj si želimo doseči z uvedbo osebnega portala, ne? Na eni strani v bistvu je dejstvo, da si želimo stroške, materialne stroške zmanjšati, ne. Se pravi, želimo si doseči tudi na tem poslovnem področju, da čim manjše tiskanje dokumentov, vemo pa, da se pravi, vsaj v državni upravi, a ne, še vedno kadrovske službe, vse odločbe, vse pogodbe, vse sklepe izdajajo tiskano na papirju, a ne. Po drugi strani si v bistvu želimo prihraniti na času naših zaposlenih ali pa zaposlenih v kadrovskih službah na organih z dostavo teh tiskanih dokumentov zaposlenim. Uvajamo v bistvu elektronsko hrambo, vse plačilne liste se bodo hranile na enem mestu z možnostjo vpogleda v dokumente tudi za nazaj. V tem delu recimo smo zdaj se povezali oziroma uporabljamo za hranjenje elektronskih plačilnih list centralno elektronsko hrambo, ki jo kot storitev ponujamo EU. Potem plačilne liste so shranjene v PDF obliki, kar pomeni, da je zagotovljena berljivost podatkov tudi po vseh nadgradnjah sistema za ogled teh oblik dokumenta, a ne. In pa predvsem oseben pristop, zaposleni bodo lahko od koderkoli in kadarkoli dostopali do svojih dokumentov. Tako kot sem povedala, zdaj v tem začetnem trenutku do plačilnih list, potem v nadaljevanju pa še do vseh ostalih dokumentov, ki se bodo na portal odlagali. Zdaj, kako dostopamo do osebnega portala? Oseben portal je dostopen v internetu na tej povezavi, ki je tukaj zapisana. Omogočena je avtentikacija preko storitve SIPAS, se pravi vsi uporabniki, ki se bodo želeli prijaviti na osebni portal, bodo morali biti registrirani v SIPAS. Za prijavo pa bodo potrebovali kvalificirano digitalno potrdilo oziroma bodo lahko prijavo izvedli z SMS-pasom. Pri tem bi recimo posebej rada ali pa želela opozoriti, da
v tem delu, ko se zahteva kvalificirano digitalno potrdilo, ni mišljeno, da bi kadrovske službe zaposlenih za zaposlene naročale ta kvalificirana digitalna potrdila. To naj si uporabniki uredijo sami oziroma sami zaposleni uredijo, lahko pa uporabljajo službeno digitalno potrdilo za samo prijavo oziroma če že zdaj uporabljajo storitev SMS Pass, bodo lahko nemoteno dostopali do tega osebnega portala. Zdaj, če si na hitro pogledamo, kaj v tem trenutku oziroma kako v tem trenutku osebni portal izgleda, ko se uporabnik na osebni portal prijavi, dobi takole osnovno stran z njegovimi osebnimi podatki. Želela bi še opozoriti, da mora biti na digitalnem potrdilu oziroma ob prijavi na SIP-Pass mora uporabnik podati svojo davčno številko, zato ker je to na podlagi davčne številke potem uparjamo podatke oziroma na podlagi tega pokažemo uporabniku njegove podatke in s tem zagotavljamo, da recimo jaz ne morem videti nobenih drugih podatkov, oziroma kdorkoli drug kakšnih drugih podatkov. Zdaj, na osnovni strani v tem trenutku so pač osnovni podatki o samem portalu, podatki o zaposlenem, potem imamo pa takole trenutno razdeljene na segmente zadnjega izplačila na tekoči račun, podatek o rednem letnem dopustu in pa podatek o zadnji aktivni pogodbi. Če uporabnik klikne na tale segment zadnje izplačilo, se mu odpre seznam vseh plačilnih list, ki so trenutno na voljo za vpogled. Zdaj trenutno se pripravljajo oziroma so pripravljene vse plačilne liste za leto 2020. V nadaljevanju pa oziroma v teku pa je priprava plačilnih list vse do leta 2006 oziroma še starejše plačilne liste bodo potem s časom na voljo, upamo, da v roku enega meseca, da boste zaposleni pač lahko videli vse plačilne liste svoje za čas celotne zaposlitve. V tem trenutku so na voljo zaposlenim tudi izpisi o bonitetah, se pravi tisti, ki morebiti imajo kakršnekoli bonitete, bodo tudi te videli na samem osebnem portalu. Tako, kot sem rekla, tlele pri letnem dopustu se vidi recimo koliko lanskega dopusta je porabljenega in pa koliko letošnjega, se pravi zdaj v tem primeru, to je naša testna baza za testnega uporabnika, je mu ostalo še za lansko leto 8 dni dopusta in pa še ves letošnji dopust. Zdaj, če bi kliknili tlele gor, dobimo sicer prazno stran, v nadaljevanju pa bodo uporabniki po eni od naslednjih verzij videli tudi podatke o dnevih koriščenja tega dopusta. Tako da to je, kar se samega, to so storitve, ki jih trenutno nudimo na samem portalu. Se bo pa v nadaljevanju portal še razširjal, vedno več dokumentov bo na portalu in pa tudi storitev, ki jih bo uporabnik lahko videl. Zdaj, kako je samo uvedbo? Osebni portal je že v produkciji in sicer od oktobra letošnjega leta ga pilotno uporabljajo zaposleni na Ministrstvu za finance in pa na Ministrstvu za javno upravo. S 1. januarjem 2021 pa bo na voljo vsem zaposlenim oziroma če je kdo vedoželjen oziroma če se že v tem trenutku prijavi na tisti link, ki sem ga prej pokazala, bo prišel do svojih podatkov. S 5. januarjem pa bodo zaposleni dobili redno svojo plačilno listo tudi na portal. Tako, kot sem pokazala, v tem trenutku so na voljo plačilne liste, bonitete in dopusti, nabor dokumentov in podatkov se bo v nadaljevanju dopolnjeval. Bi pa samo še to želela poudariti, da je prehodno obdobje za zaposlene do 31. januarja 2021 bodo zaposleni pridobivali oziroma dobivali elektronske plačilne liste, tako v tiskani kot v elektronski obliki, potem s 1. januarjem 2022 pa samo še v elektronski obliki, oziroma če bi kdorkoli od zaposlenih želel še vedno dobivati tiskano plačilno listo, bo zato mogel izpolniti izjavo in jo oddati v svojo
kadrovsko službo in na podlagi te izjave potem bodo zaposleni lahko še vedno dobili tudi v plačilno listo v tiskani obliki. Zdaj, vsa obvestila v zvezi z uvedbo osebnega portala bodo šla v kadrovske službe in organe do konca tega tedna, tako da boste zaposleni pravočasno, oziroma in kadrovske službe in organi in posledično tudi zaposleni bodo pravočasno obveščeni o tej novi storitvi. Zdaj, če bi se pri sami uporabi portala pokazali kakršnekoli težave, da ne morete dostopati do svojih podatkov, bomo pač prosili zaposlene, da vse napake prijavijo preko pomoči uporabnikom. V sami aplikaciji je na voljo tukaj pri tem možičku, je možnost prijave napake in potem nas link vodi direktno do Centra za pomoč uporabnikov MFRAC, kjer bomo pač te napake pogledali. Če slučajno ne bi mogli na tak način oddati, bodo uporabniki lahko dali morebitne ali pa predloge recimo na naš elektronski predal in pa na portalu MFRAC so objavljeni vsi priročniki v zvezi s portalom, navodila bodo pa uporabniki dobili tudi preko svojih kadrovskih služb. Tako da jaz s tem zaključujem tole našo predstavitev. Vem, da smo časovno omejeni, tako da sem poskušala biti čim krajša, pa res tiste najbolj pomembne stvari povedati. Hvala. Ja, najlepša hvala, gospa Štumberger Kovačič, za tole zanimivo predavanje. Torej, če kdo kaj pozabi ali pa izgubi, sedaj je torej na voljo online.